Pozdravljen na mojem kanalu, danes na trgu, ni take gužve, ker je zdaj še dan, večer pa je taka gužva, samo gledaš. Tukaj zavite za mojem oder, ima tu malo štante z vinom, s čaj, s vroč čokolado, vse imate, kaj hočete. Prijite na trg, tudi ful dobri koncerti bojo, kot so Dande, Crvena jabolka, Modrijani, Siddharta in še veliko, in še res veliko več dobrih izvajalcev. No, tukaj levo vidite zdaj samo drevo, tu levo bo potem drsališče, tako lani. Tu sem se tudi dosti kaj hodil drsati, dosti kaj smo šli tudi sem vedno na sprehod, pa je vedno gužva. Tada pridete sem Maribor, sem do Kodžaka, tu bo drsališče, tako lani, ful veliko drsališče, pa so imeli malo fajn. No, tukaj vidite take lampiončke, to je po noči zelo lepo, ki se osvetlijo. Tukaj za mano je prav gimnazija, teda zdaj vidite, da je tu, so lampiončki, ki so res lepi po noči. Tudi to si prijete ogledati, Oskar pa tu vse rad teka. Prij, Oskar! Ne, zavorulal. Da, Oskar. Te pa nič. Prij! No, tukaj smo zdaj v mestnem parku, poleg tega ribnika. To je tudi zelo lepo. Rado bi pa to še razpovedal, ne? Da... Vi še spolne zvedete, kako se jaz vam hvaležen. Jaz imam 10.000, mislim, že skoraj 11.000 naročnikov v Sloveniji za 13-letnega froca. Mislim, ti se spolne zavedate, kaj je to? To je tako štivo, da samo gledaš. To je res vam milijonkrat hvala. Ful sem vam hvaležen. Res vam hvala. In to vam ne vem, kaj vam to vrnem, ampak bom probal čim več naradnih iger, čim več... Res vam ne znam povedati, kako se vam ne zahvalim. Jaz še vam tako naredil, da še vam rad nekaj povedal. Nekaj še rad povedal. Ko me vidite, ne vem, v Evroparku ali pa kje. Pa tako hodim z mamo, vse super fajn. Pa vidim dve punci zadaj, tako hodita. Pa tako slikata, pa nazaj pogledam pa... Tako naredim, jaz tako se vidim, se ne lahko slikati, se vam ti povete, da če se lahko slikamo. Zadnji sem bil v iStylu, pa en mali prišel z mamo, pa je vprašal, če se lahko slikamo, pa sem rekel, da valjda lahko. Teda jaz ne grizem, jaz nisem dobenega pojedel, pač Oskar je štiri, ampak se zdaj že ve, da več ne sme tega, da ne sme dobenega več pojesti, tako da, to še zdaj najasem, ne. Pa še nekaj bi rad razčisto, ker jaz sebi ne bom nikoli razčisto. Pri iPhonu, ko sem posledno videl iPhone X, predstavljeno iPhone X, sem dobil 100.000 ogledov. Jaz se nisem tega nikoli predstavljam toliko ogledov dobil, zaradi tega, ker ko sem bil prvi 100 ogledov, sem bil tako hudo, da se vsi smo šampance odbirali. Zdaj pa, ko imam 100.000, ja, več kot 100.000 imam že, 100.000 doben na šoli mi ni verjal, kaj si ti, jaz sem tako vesel, jaz vam res ne znam povedati, kako hudo sem vesel. Vi se spolne zavedate tega, res. Še enkrat, 100.000. To je za en cel je Maribor. Jaz ne bom pomeril verjeti, da 100.000 gledal na en video. Zdaj imel počasi že 2 milijona na celem mojem kanalu, počasi, res počasi. To bo 100% na naslednji mesec. Imam se malo fajn tako vedno v parku. No, pa še nekaj. Upam, da se bomo kdaj videli malo večje v številu. Malo večje število v živo. To še pa nekaj zdaj planiram, tako sem vam že enkrat rekel, da bom neko presenečenje naredil za 10.000 naročnikov, ampak to še bo vse prišlo, tada vse... Oskar, prosim te. Vse še bo prišlo, tako da res upam, da se še taj vidimo. V živo, mislim, ne? Večje v številu, valjda. Lahko jaz spremem na sprehod, ne ti mene. Ok. Oskar. Tukaj pa vidite spomenik Rudolfa Maistra, ki je pred približno 100 leti osvobodil Maribor, tada on je res veliki car. Ne, Oskar? Ja. Če vam je bil video všeč, lajkajte, tudi zgodaj se naročite na moj kanal,
lajkajte moj Facebook page in Instagram, imam pa pod Jack in the Box oboje. Upam, da ste živali tem videom in se vidimo naslednjič. Pridite kaj v Maribor. Čuj, ti v Mariboru si Oskar, veš?